Danes bi vam rada predstavila vzdrževanje akvarija. Marsikdo, sploh novi skrbniki akvarijev, se sprašujejo, kako menjati vodo, ali menjati vodo, na koliko časa, čistiti filter, ne čistiti filter. Vodo v akvariju je vsekakor potrebno menjati. Ne? V akvarijih nekje velikih do 100 litrov se vodo menja nekje enkrat na teden, v akvarijih do 250 litrov na 2 tedna, v večjih akvarijih pa lahko celo na 3 tedne. Seveda to vse velja za neke klasične hobi ljubiteljske akvarije, ob vsem tem je pa potrebno v režimu menjave vode upoštevati tudi naseljenost samega akvarija, količino rastlinske mase, zmogljivost filtrirnega sistema in tako dalje. Torej, za vzdrževanje akvarija vsekakor potrebujemo sesalni zvon. Sesalni zvon je ena taka zanimiva napravca, plastičen tulec na silikonski cevi, s katero dobesedno presesamo pesek v akvariju, tako kot bi presesavali tepih v stanovanju. S tem iz peska odstranimo organske spojine, ribje iztrebke, morebitne ostanke hrane, pa tudi morda razkrajajoče dele rastlin. Naslednji del, ki nam močno olajša oskrbo akvarija, je rokavica za čiščenje akvarijskega stekla ali magnet, s katerim odstranimo tudi trdovratne, tiste zelene algice, točkaste, ki jih je ponavadi, samo rokavico ali gobico izjemno težko odstraniti iz akvarijskega stekla. Zakaj pa menjati vodo v akvariju? S tem, ko zamenjamo vodo v akvariju, odstranimo iz akvarija določene organske spojine, ki na začetku povzročajo alge. Iz alg nastane slaba kvaliteta vode. Slaba kvaliteta vode vodi v slabo stanje živali, pade jim imunski sistem, se pravi, nastane nek stres v akvariju, stres pa vedno vodi v bolezen in pogin živali. Rokavica, s katero bomo očistili steklo z notranje strani, še preden pa začnemo posegati v akvarij, izklopimo filter in grelec. Obrišemo steklo z notranje strani. Rokavica je izjemno preprosta, se z njo čutimo steklo in tudi, če ni vidnih alg, se lepo čuti, kje je hrapavo na samem steklu, tam bodo alge. Zdaj, če se akvarij vzdržuje redno, govorimo na teden do dva, alge ne bodo problematične in ne bi smele biti vidne. Če so vidne, nam akvarij sporoča, da je nečesa preveč oziroma premalo v akvariju, največkrat je pa skupek prevelike količine živali in nerednega vzdrževanja akvarija, poleg nezmogljivega filtrirnega sistema. Naslednji pripomoček, ki ga rabimo, je sesalni zvon. Zdaj, glede na to, da snemamo v trgovini, imamo povsod odtoke, ker imamo preveliko količino akvarijev, da bi se z lavorčki sprehajali po oddelku. Doma pa rabite neko vedro, malo večje, oziroma primerno velikosti vašega akvarija in sesalni zvon. Naredimo podtlak, tako da sesalni zvon potopimo, dvignemo. Voda teče in pričnemo s presesavanjem peska. Pesek je debel, pade nazaj dol, voda ga obrača in na ta način pobira vse organske umazanije v pesku. Potrudimo se presesati čim večjo površino akvarija, ukolikor je mogoče, premaknemo dekoracijo, samih rastlin pa ne premikamo, saj jim s tem poškodujemo koreninski sistem in onemogočimo optimalno uspevanje. Če je akvarij na višji poziciji, tako kot je tale, in nam voda prehitro teče oziroma pesek prehitro dviguje, cel stisnemo. Ko presesamo, dodamo tonik za pripravo vode. Tonik za pripravo vode je tekočina, ki neutralizira klor, kloramin in težke kovine in s tem naredi našo vodo akvarijsko oziroma primerno življenju ribic v njej. Na ta način nam ni potrebno imeti veder po stanovanju, ni nam potrebno starati vode, ampak vodo preprosto vlijemo v akvarij, ta naj bo sobne temperature oziroma nam prijetna na roko, ne premrzla, ne pretopla. Vklopimo filter, vklopimo grelec, očistimo steklo zunanje strani, da bo še zunanje slepa in smo zaključili v roku recimo dobre pol ure. Kar se samega čiščenja filtra tiče, pri zunanjem filtru čistimo sam filter nekje na 3 do 4 mesece, notranje manjše filtre je pa potrebno čistiti kar ob vsaki menjavi vode. Skupno obema je to, da jih čistimo v vodi vzeti iz akvarija in vedno dodamo po čiščenju tekočino, ki vsebuje žive bakterije, da v bistvu ponovno naselimo oziroma ojačamo kolonijo nitrifikacijskih bakterij v filtru. Upamo, da smo vam s temi nasveti pomagali in morda razblinili kakšno vprašanje, ki se poraja ob vzdrževanju akvarija.